Ja, nažalost nam še ni uspelo doseči zmage oziroma doseči niti ene točke. Imamo novo priložnost oziroma imamo jih še štiri. Prvi naslednji nasprotnik je spoštovanja vreden. Močno moštvo, hitro, veliko Brazilcev, zelo čvrsti, tako da nas čaka zelo težko delo. Nujno potrebujemo podporo navijačev. Jasno, da se bomo odlično pripravili na to tekmo in da bo fanti na terenu res dali se od sebe, da bi prišli do pozitivnega rezultata. Ja ne vem, od njih sicer še nismo gledali nobene njihove tekme, ampak pričakujemo glede na portugalsko ligo, da je igral hiter moment, tehnično izredno dober. Zato bomo morali se mi tudi nekako prilagoditi na to, igrati tudi hitro z čim manj dotiki. Vemo, da na kontu je nič točk, vendar smo bili blizu zadnjo tekmo. Upam, da zdaj pred domačimi gledalci bomo odigrali dobro 90 minut in da bomo osvojili tri točke.